Tommy Kerry napisce muzică? Just a suggestion. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Ka dogaja, ludeki? Pre nas bulbugi smo. Malo smo prehlajeni, malo smo bubani. Sicer jaz nisem tak fet. Sanja je tudi čist vredi. Sanja. Ob gledama. Mali fantek pre nas je čist vredi, jel? Ti si še ženka čist vredi, nisi še nič bubani. Ja, ti si še nisi prehladil, a ti pa Liam sta se prehladila, ne? On je čist bogi, ne more čisto nič več. Vročino ima 38, pa pol 39, tak neki, ne? Dihat ne more čez noseka pa grlo ga buba pravi, a ti tu, a ti buba, jel? Ja, če vseeno ima moč, da vas, da vam pomaha. Enga hitro, enga lajkica za toti video, za našega Liamčka, jel? Ja. Kaj že bomo popapali? Kaj ti bo mami dala? Ja, boš pravi moški, zdaj boš jel po žlici, ne več po dudiki, jel? Ja, ja. Da vidimo, prva kašica. To je domača nareta bučka, ne? Bučko sem skuhala, samo pa sem jo možnika. Spasirala, ne? To mami zna vse naret, ne? Naša mami naredi domača vse. Kaj je dobro? Kaj je dobro? Kaj je to? To pa ni mleko, le kot pincat je začel. Daj še, da vidimo. To pa ni mleko. Daj še, da vidimo. Luka za mam, ja? Nekaj mu ni preč. Kaj ti ni dobro? To je to, neko zeleno. Pukec, neki zeleni. Tak, zdaj ga bomo lepo nafujtali. To so njegovi prvi, dejanski prvi obroki prave hrane. Niso več tiste ponaredki iz praha, zmiksano skup, ampak je prava hrana, jel? Kaki so občutki? Zelo vredi, je rekel. Še zdaj obnemel. Vidim, ja, smreka je tu gor, zdaj se bo spet polno komentarjev vsipalo, pa zakaj še imate smreko, če že zdavnaj fertik, bi že zdavnaj mogli pospraviti, ne da se nam, se bomo, se bomo. Prvo smo imela izgovor, da bomo imela do svečnice, to je do 2. februarja, zdaj pa kaj imamo pa za izgovor. Evo, še moramo počakati, na Valentino bomo srčke gor obesli. Moš da, bratico, gre? Ja, gre. Tak čist počasi, moraš nežno. Počasi, rahlo. Skor si trofo, nekaj malega pa si mu dal, ne? Tak lepa sta šla zele. Greta se zele pregledati zdravnikeci. Bogi mali, je tako hudo bubani. Jaz pa tu je malo šmrkam, te pa noc da brišem nos, ampak jaz sem veri. Jaz me samo, iz nosa on teče tako, celo leto ponavadi. Malemo pač, mali je pa dobo vročino, 39, skor da. Ja, in je mogo iti zdravnikeci, pa da vidimo kaj je. Ampak njega so zelo očili na COVID oddelek. Čeprav je že prebolel korono, so ga še dali enkrat testira, ker se nikoli ne ve. Pa je se na žaj prišla. Kaj si pikeca dobo? Ajajajaj, a ti lajka mama. Pikeca si dobo na rokico. Kaj, to je bil stric ali teta, do te je mučo? Teta. Znači tri so bile, ne samo ena. Teta. Ja. Kaj, nisi bil priden, da so te pikale? Ja. Nisi bil priden? Ja. Si bil? Ja. Pa so te vseeno pikale? Ja. Bog, laj, kak si objel, kaj ni ti teta, kaj, a ti gre pa se skregat s teto? Ja. Kaj, gre kregat? Jo, ti bi rad te kregamo. Če ti je pa pomagala zdaj? Če nič še ni pomagala. Ja, buba, še bo, še bo. Bo a ti pihal doma pa ljubčka pa bo vredi, jel? Nič še ni pomagala. Nič še ni pomagala? Majo bo razložila, kaj se je dogajalo zdaj? Kaj so ga testirali? Ja, nič pač mi dva smo šla noter. Ja? Pa so nama naredili strep test za grlo, pač če imaš strep vneto grlo, ne vem. Za angino, ali ga? Za angino, ja. Pa kri so mu vzeli, če bi slučajno imel zdaj to mononukleozo, ampak še niso zihar, tako da moramo počakati na izvide. Na korona pa tako negativno. Na koronu so mu tudi vzeli, pa je tudi, ker so naredili hitri test. Te pa ne vejo, kaj je z Liamom, grlo ga boli pravi, nos pa zadejlan, prehlajen je, pa vročino ima, pa ne vejo, kaj narobe z njim. Sem kar kašla. Lahko pokaže prsteka. Kaj si ti bogi? Pomahaj. Še bo, še bo, še bo mogo te vili, kaj je. Mogoče bo pa samo zginilo, ko mu že domov prišli, jel? Tata, dedijo!
Dedijo, še moraš pokazati, jel? Ja. Zdajle pa jaz moram iti še enkrat v Bistrco, zakaži? Non stop se moram furat levo, desno, za tega, ker Sanja pozove zdravila. Nafto častiš ti? In skok na drugi dan. Danes pa kam gremo, Liamček, spet? Spet moramo iti zdravniko. Da mi totem vlogi hodimo samo po zdravnikah, levo, desno, levo, desno. Ker z malem niso pogruntali, kaj je narobe, ne? Tati, je danes že spet bil v Bistrci pri zdravniki, je nesel tvoj urin. Zdaj pa gremo spet tja nazaj, pa bomo spet, da te pregledajo, jel? Tati. Lajte, kak je bogi, čist vrucina, pa se boj, jel? Tati, ne. Vse te bo pregledala, se ti ne bo pikala, tako te zadnjič. Tako te včeraj, te ne bo pikala, veš? Ne. Ti pa griš omici, ne te cajt? Ja, logično. Te bo omica malo popazila, ja. Omi, ja. Ja, ti boš pa pol šel omici na obisk, vredi? Ja. Zdaj, bratec gre, pa pa ti prideš, ko priješ domov. Jej, končno smo gotovili, kaj je z Liamom narobe. Škrata je dalbo. Škrat ga je dalbo, ali škrata je dalbo. Škrata je dalbo, ali pa škrat ga je dalbo. Škrat je Liama dalbo, pa mu je nika naredo. Pa ima pikice zdaj po telesih, kaj govorimo, kaj to pomeni, škrlatinka, ne? Evo, antibiotike smo dobili za škrate odgajati. Proti škratom. Tak, da ga bo čez 7 dni, ga bo pustil škrat premiri. Čez deseta, ja, ok, dobro, škrat, te pa še boš ostal tam malo. Ok, superca, rejsli smo zadevo, kak je to fajn, samo da vemo, kaj je narobe, pa da smo najdli zdravilo in je to. Wuuu, Liam bo kon novi. Danes bomo pa jedli kaj to kružbunčko in krompir, pa neke gobicova omaka, gobja omaka? Wuuu, njam, danes se bomo najedli, ampak ne vem, kaj da bomo pospravili toto smerečko, ne? Ha, danes bi jo lahko? Si mi pa ne nadal. To je tisto, ko se te nikoli ne nada. Pa nikoli ne nič narez, za tega, ki se ne nada. Kaj pa vi? Vi ste že naročili svojega Kiki Valentin srčeka. Če se niste, idite na kikifamily.shop pa si vzemite svojega. Wow, to must to have. In zdaj smo zunaj, le kak do se vozi. Jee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 
Ježiš, au. Kaj delama? Auto. Za autom se vozima? Pa čakama mami, ne? Pa brateca. Tak jo. Ja, Liam bo pelo, ne? Bo gasa dal, pa bo kar kopalo, el? Ja, daj prvo. Daj, gasa, prvo. O, prikvrc. Prvo, daj gor, ročko gor. Pa skoplji. Kaki šus. Auti. Stop zdaj, stop. Pusti. Tak, ja. Viš, kaka mašina tam, ha? Točno tak, moramo mami počakati, jel? Ja. Ja, pa bratica. Moraš prehodi kompletna družinica, mami je zravno, Liam je zravno, Lukas je zravno in tukaj je Ati. Lejte, kak Sanja rit levo desno miče, ko hodi. Opc, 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 opc. Če bi imela tise stišene hlače gore. Nice. Takle. Kak pa še narava, sveži zadah narave. Zdaj pa, če pa je sveži, vdih narave, ali kak se temu reče. Ja, Liam? Traktor. Ja, traktor prije. Kaj je fajn dihat zunaj? Traktor prije. Da vam staršom povem neke. Neka skrivnost je, zdaj če je vaš otrok bolan, glih pač je hudo bolan, ne, smejt vun, ne, ampak če ima tako škarlatinko, tako malijam, ne, dajte ga zadekat, kuk se le da, da mu je toplo, dajte ga v kakega avteka takega, ali pa v kaki vauzek, pa ite vun ta na luft, v sprehod, sploh pa takle v naravo, ko je polno goše, da se nadiha svežega zraka, to je pomeni več kot kaka tableta, kot kaki sirup. Jaz vam povem, Liam bo jutri že ta boljši, vedno boljši gremo gor, ko bo malo v okno mu otpeš, pa nare, to je to ku antibiotik, vam povem. Če pa res, če pa res. Narava pozdravi čisto vse. Kak pa ti mali uživaš? Kak uživaš? Kje široko bo gledal. Ku červek. Ku červek je vunglja iz toti, ali mami? Mami pa červek 2. To je červek 3. To je červek 3. To je pa čarf. To je pa čarf. Kaj ste videli, kak lepo Sanja poje? Na TikToki. Poglejte si na TikToki. Kiki.family. Poglejte, kak dobro Sanja poje. Oh my god. To je bil prvi. Prvi traj je bil pa tak lepo pela. Kami kjeri napiše muziko? Just a suggestion. Liam, tvoja mami prosi za kolab, kaj bi ji dovolila? Ja.
Kaj je kdo taki, ko zna muzike pisati? Ja. Se javi? Ne. Ne, boš ti mami muziko napisal? Ja. Ja, on mami ne da. On mami ne da, samo res. To, to je pa dobra ideja. Mate kjerga takega, ko, va, kjer od vas, ko zna vredi besedila pisati, bi tačno besedila, ko bi Sanja zapela. Ker Sanja nima možgano za to, pa tudi jaz niti, ja. Je še pa manj. Kjero mi bo najbolj še všeč, bom pol zapela. Samo res, ja. V e-maile, evo, tule spodaj, ime e-maile sanja.rauš@gmail.com. Pošljite, čečejte, da se vaša muzika objavi kot naš, kako se tema reče, team song. Oh my god, pa vaše ime zravno. Pa vaše ime zravno, ja. Oh my god. Doro si je zmislil en like za to ti video. Sanja ima take ideje. Kaj si ja nor, gremo do 4 jurje lajko, ker nazadno, kaj ste naredili, ko sem rekel za 4 jurje lajko, za Sančulo depoje, to je eksplodiralo, 7 jurje lajko, easy, gremo zdaj le do 10 jurjev, easy, vedete kaj, mamo, to vsak naj en lajkec dodeli, je za stojnče, ti pritisneš od knofe gor, da se zasveti, pa gremo do 10 jurjev, easy, imate to, verjamem vas, Kiki gang, wuuu! In zdaj se bo Liam spustil po največjem strmem plazi dol. Gremo, gor splezaj, gor splezaj. Uuuuji! Bravo, petka, samo tu nisi štenge, tu ga ne boš mogel priti. Evo, mi smo zdaj not prišli v hišico, zdaj se počasi zunaj večeri, pada sonček dol, padlo bo zadi tam za gošo, ga ne bo več. Greli zdaj bomo pečko fajn za kurli, pa bo fajn. Ja, smrečka še je, vem ja, vsaki četrti že nam napiše, smrečko podrite, vse bomo, vse obljubimo, da bomo. Uživajte, hvala vam za ogled videa, pritisni en knofek, da se zasveti toti video, like in vidimo se kar v naslednjem vlogi, to pa bo čez 2-3 dni sigurno. Ajde, uživajte. Ne pozabiti počekirati Kiki Family Preview Shop. Ajde, ciao! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Cause when it's all over